Po besedah prvega moža Jožeta Colariča so zadovoljni, da so že šesto leto zapored presegli magično mejo milijardo evrov prodaje. Jaz verjamem, da bomo tudi v letu 2016, ko planiramo povečanje prodaje za 4% in tudi dobiček nekje na lanskoletnem nivoju, uspešno poslovali. Ob koncu minulega leta je imela Krka 10.564 sodelavcev, od tega jih dobra polovica dela v tujini. Odlično poslovanje se pozna tudi pri plačilu davkov, tako so lani v državno blagajno vplačali enkrat več kot v letu prej. Če bi pa seveda skupaj pogledali vse od prispevkov, potem dohodnin, DDV-ja, davka na dobiček in tole, govorimo pa seveda o zneskih krepko nad 100 milijonov. Ne? Lansko leto je bilo investicijsko zelo močno, za naložbe so odšteli 158 milijonov evrov in namenu predali dve ključni pridobitvi. V Krškem tovarno Sinteza 1, vredno 85 milijonov, na osrednji lokaciji Loč na Novem mestu pa največjo naložbo v zgodovini, Notol 2, vredno 200 milijonov evrov. Še vedno največ prodajo zdravil na recept, kar 83%, sledijo pa izdelki brez recepta. Colarič je potrdil, da če bi našli na trgu primerno podjetje, bi ga Krka kupila. S tem bi pridobili dodatna tržišča ali pa dodatne izdelke, ki jih nimamo v našem portfelju. Krka posluje v 70 državah sveta. V minulem letu so registrirali 24 novih izdelkov, na letni ravni pa več kot 9% prihodkov namenijo za razvoj in raziskave.